Hvala Jezus in Marija, spoštovani gospod župnik, pravo lepo pozdravljeno v naši domači oddaji Pot poti. Veseli me, da ste se odzvali našemu povabilu naših gledalcev oddaje Pot poti in bi vas prosil, če se nam na kratko predstavite. Ja, pozdravljeni, sem Jože Brečko, tukaj sem župnik v župniji Šentrupert, drugače pa izhajam iz župnije Šentrupert nad Laškim. Izhajam iz kmečke družine, družini nas je 9 otrok, imam tudi brata duhovnika. Sem salezijanec in tukaj sem pač prišel v to župnijo lansko leto. Morda še besedo dve o salezijanskem redu, na kratko. Ja, o salezijancih bi rekel to, ravno letos obhajamo 150 let smrti našega ustanovitelja Janeza Boska. Ustanovil nas je torej sveti Janez Bosko. Naš red izhaja iz Italije. Don Bosko, naš ustanovitelj, se je ukvarjal predvsem z mladino. In to je tudi naše poslanstvo, da tam, kjer pač delujemo, naj bi predvsem skrbeli za mlade. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, smo v župniji Šentrupert in gospoda župnika bomo poprosili, da nam to župnijo predstavi, komu je posvečena in morda, katere so te podružnične cerkvice. Ja, naša župnija je posvečena svetemu Rupertu. Sveti Rupert je bil salzburski škof in je deloval kot misionar. In se pravi, ta cerkev je njemu posvečena. Naša župnija je kar veliko velika, imamo 6 podružnic in te podružnice imajo, se veliko so zelo take zanimive, posvečene so raznim svetnikom. Če gremo kar po vrsti, prva podružnica je posvečena na Veseli gori Frančišku Xaveriju. Potem imamo podružnicama Zaloki, je posvečena sveti Neži, potem na okrogu je posvečena sveti Barbari, potem imamo podružnico pri Škocijanu, je posvečena svetemu Kancijanu in potem imamo še eno podružnico na Velikem Cirniku, ki je posvečena povišanju svetega križa. Na teh podružnicah imamo tudi svete maše. Odvisno je, kadar pač ljudje dajo za mašne namene. Na Velikem Cirniku pa imamo redno vsako nedeljo eno sveto mašo. Kakšen je pa utrip župnije? Kako, kateri laični sodelavci vam pomagajo? Katere skupine imate? Ja, pač trudimo se, da bi se pravi, župnija bila čim bolj živa. Tako imamo različne skupine v župniji, imamo kar nekaj teh pevskih skupin, se pravi otroški zbor, mladinski zbor, potem mešani zbor, potem imamo tudi mladinske skupine, se pravi, srečujemo se z mladimi ob petkih zvečer, imamo animatorje, imamo tudi kar precej močno skupino ministrantov, tudi zelo dejaven je župnijski pastoralni svet, tako imamo tudi bralce Božje besede. Tako se mi zdi, da je naša župnija res kar tako razgibana, da je veliko teh sodelavcev, ki nam pomagajo pri našem delu. Verjetno tudi potrebno tudi omeniti gospe, ki krasijo cerkev. In še veliko bi se najdelo teh ljudi, se je župnija velika, ne? Ja, se pravi, tudi ena stvar je tudi, da je cerkev urejena, da je snažna, da je lepo ukrašena. Pri nas imamo tako urejeno, da ena gospa skrbi za to. Drugače pa po vaseh ljudje imajo kar veliko dober čut za to, da se kar po vaseh so krasijo po vrstnem redu. Se pravi, vsak teden je na vrsti ena vas in tako gre naprej.
In če pa ta vas ne more okrasiti, potem pa zberejo denar, pa dajo gospe in ta ukrasi. Koliko vasi pa je v tej župniji? Ja, vasi je tukaj kar precej, zdaj točno še ne vem, ker se mi naredil tukaj v župniji, se pravi, podružic je šest, potem so pa taki manjši zaselki, tako da res prišli jih Malo težko, ne? Ja. Sam sem osebno prvič v teh lepih konci Dolenjske, to je Škofija Novo mesto. In kako pravzaprav priti do vas? Morda bi naši gledalci, ki nas gledajo po celotni Sloveniji, pa morda tudi tisti, ki nas, naši zdomci po svetovnem spletu, pa morda, ko pridejo v Slovenijo, pa si zaželijo, da vidijo tudi tole, kaj bomo danes posneli. Kako priti do vas, k Sveti Maši, obiskati grob mučenca Alojza Zdeta? Ja, tudi nas zdaj odvisno, od kje prihajate, ne? Iz Ljubljane je taka klasična pot, se pravi, do Trebnjega se gre po avtocesti, potem pa smer proti Sevnici. In se pravi, Trebnje, Mirna in že naslednji kraj je Šentrupert. To je ena pot, druga pot, bi rekel, iz celjske strani nas pot vodi, se pravi, Laško, Zidani most, potem Radeče, pa do Sevnice in v Sevnici gremo potem desno, se pravi mimo Boštanja in desno po Mirenski dolini, držiščemo Kronok in pridemo spet v Šentrupert. Kaj menite, da če je človek mlad, da se posveti Božji besedi oziroma se priporoča v Marijino varstvo? Ja, se pravi, mlad človek je, bi rekel, zazrt v prihodnost, bi rekel, živi v tej negotovosti in se mi zdi, da je zelo pomembno, da išče tudi neke vrednote, se pravi, neko pomoč in prav, se pravi, zatekanje k Mariji, se mi zdi ena zelo pomembna stvar v življenju, da človek ob so tem iskanju, ko išče tisto pravo pot v življenju, tudi nekako čuti, da ga nekdo spremlja, da je deležen tudi Božje pomoči in tudi, bi rekel, Marijine priprošnje. Kaj pomeni za kristjane molitev, sveta maša oziroma so sakramenti potrebni nam pomagajo? Ja, ravno o tem smo se včeraj pogovarjali pri veruku z devetošolci. Prav smo razmišljali o tem, o molitvi, o zakramentih in nekako smo primerjali kot recimo družina, ki se zbere k nedeljskemu obedu. Družina, ki se zbere k obedu, ki se hrani, ki se pogovarja, se pravi, se čutijo med seboj, so med seboj povezani. In se mi zdi, da je podobno, nekaj podobnega velja tudi za vsakega kristjana, tudi za župnijo, da prav zakramenti nas notranje bogatijo, nam dajo moč za vsakdanje življenje, da smo lažje, se pravi, tudi povezani med seboj in tudi z Bogom. Ker so z nami tudi gledalci, ki bolj redke ali pa ne obiščejo cerkev, kaj pravzaprav pomeni beseda sveta maša? To je v bistvu vrhunec pri krščanstvu. Sveta maša pomeni najprej se prav zahvala, daritev. Jezus se nam pri vsaki sveti maši daruje na oltarju, prihaja med nas. Seveda to mi dojamemo v veri. Če je v nas vera, to dojamemo, to lahko sprejmemo. Odvisno je zdaj od nas, kakšno vero imamo. In se pravi, prizadevati si moramo v življenju, da bi res poglobili svojo vero, da bi res tiste besede, ko je duhovnik izgovarja pri spremenenju, da bi to zares verovali.
Tudi duhovnik po spremenjenju pravi skrivnost vere. In to je res, rekel, skrivnost vere. In rekel, prav sv. Tomaša je temelj, rekel, našega življenja, tudi naše duhovne rasti. Morda bi še izkoristil tole priložnost pa sprašal. Veliko gledalcev me pravzaprav sprašuje, vi se še verjetno spomnite, ko ste bili majhen, kako je pravzaprav bilo tisto vzdušje v družini, pa zdaj družina je v krizi, pravi mladi so takšni in takšni, ampak mislim, da so starejši tisti, ki morajo biti zgled in molitev je tista, ki bi nas naj povezala. Kaj menite vi? Ja, jaz imam, bi rekel, zelo lepe spominje na moje otroštvo, kajti odraščal sem v veliki družini, kot sem že rekel, 9 otrok nas je v družini. Oče pa mati sta nas res, bi rekel, vzgajala v veri. V njima smo imeli res velik zgled. Redno smo vsak dan molili, zjutraj, potem pred obedom, po obedu, zvečer, imeli smo tudi kakšno kratko molitev večerno, ob nedeljo smo tudi molili rožni venec. Čeprav se mi je to včasih zdelo težko, ampak pozneje sem spoznal, kako je bilo to lepo, kako smo bili skupaj, kako smo se skupaj združili, smo se skupaj pogovarjali. In predvsem sem imel zelo velik zgled, bi rekel, tudi staršev, kako so prijemali zakramente. Vsako nedeljo sem videl očeta in mamo, kako sta šla v cerkev, kako sta šla k obhajilu, tudi redno k spovedi. In to mi je dajal moč res, da sem tudi jaz nekako iz tega črpal moč in tudi, bi rekel, moja vera se je v tem krepila. Ne? Kaj bi pravzaprav predlagali našim gledalcem, ko kje bi pravzaprav mladina lahko dobila zgled? Vi ste to zelo lepo povedali, ampak morda bi s kakšno besedo še kakšnega gledalca oziroma tudi tistega mlajšega spodbudili. Ja, danes, kako je ta verska praksa v družinah, je drugo vprašanje. Prav o tem smo se tudi pogovarjali z mladimi pri veruku. Se pravi, danes ni molitve v družinah, ne moli se. Tudi starši ne dajo taka zgleda, kot bi ga morala. Ne? In je problem, kje naj mladi najdejo, se pravi, tisti zgled. Ne? Jaz mislim, da prvo, da bi bili mladi odprti za Boga, da si vzamejo čas, da gredo tudi v cerkev čisto spontano, ne samo ob nedeljah ali kadar jih starši primorajo, ampak da grejo kdaj v cerkev sami in razmišljajo o Bogu. Nekako čisto enostavno razmišljajo o Bogu, se tudi z njim lahko pogovarjajo. In to se mi zdi, da je pomembno, pa mislim, da so tudi danes taki svetli zgledi, da ne gledamo preveč črno gledo, ne. So tudi danes taki, ki tudi po župnijah so skupine, ki so zelo, preko dejavne, zelo take goreče, tako da zgledov je, ne, ampak treba se je malo potruditi. Morda še kakšno besedo o tej prelepi cerkvi? Ja, naša cerkev, preko ima tako kar bogato zgodovino. Cerkev so začeli graditi tam v 15. stoletju, se pravi 1450. leta so začeli graditi cerkev. Cerkev so gradili kar precej dolgo. Kot vidite, cerkev je tako mogočna, velika in pri graditi cerkve so sodelovali tudi celjski grofje, potem še drugi grofje, turjaški grofje in še avstrijske vojvode. Zakaj so tako veliko cerkev gradili? Ker so v tistem času mislili, da bo Šentrupert nekako prestolnica Dolenjske. In zato so se, bi rekel, sestavili tako na veliko. Ne? Zdaj, če pogledamo v cerkev, morda so zanimivi tukaj tale okna, gotska okna in v spodnem delu so strenjeline. Se pravi, to je bil čas tudi turških upadov.
In ta cerkev je tudi služila kot ena trdnjava, kjer so se preprosti kmetije se prav skrivali v to cerkev in so tukaj imeli zatočišče. Pravijo tudi, da so celo imeli tukaj kašče, kjer so žito skrivali pred Turki, da so ohranili, ker na domovih bi jim vse pobrali. A ne? Cerkev je, bi rekel, je čista gotika, ena najlepših cerkva v Sloveniji. Kaj bi še rekel, cerkev, ko je bila končana, je bila, so bile narejene tudi freske. Te freske so zdaj pokrite in so na novo, sedaj se pravi, je na novo poslikava. Ta poslikava je bila narejena tam 1897. leta, ko so to cerkev prenavljali. V tistem času so tudi obnovili, se pravi, oltarje. Imamo zdaj tri nove oltarje. Glavni oltar Svetega Ruperta, se pravi, to je narejeno iz marmorja, prav tako tudi stranska oltarja Rožnovenske Matere Božje in Antona Puščavnika. Morda kdaj imate te župnijske praznike, bi bilo verjetno tudi to zanimivo za naše gledalce? Ja, mi glede praznovanja so bila malo nihanja, včasih je bilo bolj slovesno, včasih manj, tako da smo se zdaj odločili, da bomo ta župnijski praznik žegnanja, se pravi, ga bomo obhajali, se pravi, drugo velikonočno nedeljo, tako da bo postala tradicija, da se pravi vsako drugo velikonočno nedeljo v letu po praznik naše župnije. Kaj bi dejali za duhovne poklice v Sloveniji, oziroma kaj bi položili na srce tem mladim fantom, puncem, ki se odločajo za svoj poklic in morda kako pravzaprav bi začutili Boga, kako jih Bog kliče? Ja, to je kar rekel, težko vprašanje. Ne? Bog danes tudi kliče. Mislim pa, da je danes morda malo težje se odzvati temu klicu, kot kaj sem, ko sem se jaz odločal. Ne? Tako saj jaz razmišljam. Se mi zdi, da je danes veliko teh raznih zunanjih dejavnikov, ki nekako govorijo kontra, proti duhovnemu poklicu. Pa vendar mislim, da, kot sem rekel, Bog tudi danes kliče. Treba je, bi rekel, človek imeti odprto srce, da sliši ta klic in tudi naj odgovori. In mislim, da je veliko tudi možnosti, da se mladi navdušijo za to preko raznih srečanj za mlade. Imamo veliko teh danes v Sloveniji teh preko domov za duhovne vaje, za ta mladinska srečanja. In tukaj jaz mislim, da se mladi lahko navdušijo za tudi duhovni poklic. Je pa seveda odvisno od vsakega, a je odprt, a je pripravljen govoriti na ta Božji klic. Kaj bi na koncu oddaje dejali našim gledalcem, morda kakšno sklepno misel? Ja, kaj bi dejal? Se pravi, gledali ste oddajo o naši župniji in bi rekel, naša župnija ima veliko teh veliko znamenitosti, zgodovinskih, tudi veliko, veliko cerkva, ki so vredne ogleda. Ne? In vas povabim, da se kdaj zaustavite tudi v naši, se pravi, Šentruperski dolini, da si tudi veliko navžijete lepot te naše pokrajine. Kdaj pa imate svete maše? Svete maše imamo ob nedeljah, imamo zjutraj ob 7 in ob pol 11. Na podružnici, na Velikem Cirniku imamo pa ob 9. Jaz se vam zahvaljujem, da ste sodelovali v naši domači oddaji Pot poti in vam želim ob
obilo Božjega blagoslova in vse dobro, enako tudi vašim županom. Hvala lepa. Lojze Grozde se je rodil 27. maja leta 1923 v Gorenjih Vodalah, župnija Tržišče. Živel je v težkih časih druge svetovne vojne. Kot odličen dijak ljubljanskega marjanišča je bil tudi član katoliške akcije. Med svojimi sovrstniki se je odlikoval kot marljiv dijak, predvsem pa je bil daleč naokrog poznan zaradi svojega doslednega in vzornega krščanskega življenja. Kot dejaven laik je s svojim zglednim načinom življenja, prežetim s Kristusovim duhom, pobožnostjo do Božje Matere Marije, vsakodnevno dokazoval, kako je mogoče tudi kot laik živeti ideal svetosti v vsakdanjem življenju. Prav blizu je sveti večer, čeprav ni nikjer še snega, čeprav ni še konca vojska, čeprav je še v srcu nemir. Umijem si mlado srce in z biseri ga okrasim, z ljubeznijo ga prenovim, glej, device Božje že gre. Ko se je za Božič leta 1942 odpravil iz Ljubljane domov na Dolenjsko, da bi v krogu družine obhajal božične praznike, so ga namerni ujeli partizani in ga pod krivo obtožbo mučili in ubili. Lojze Grozde je tudi v najhujšem trpljenju mučenja iz prezira do vere do konca ostal zvest temeljnim krščanskim idealom, odpuščanju in ljubezni do bližnjega. V tej ljubezni do Kristusa in Cerkve je komaj 20-leten daroval svoje življenje. Njegovo mučeno truplo, ki so ga kasneje našli v gozdu, so pokopali na pokopališču v Šentrupertu. Že takoj po smrti so se mu ljudje v molitvi priporočili kot mučencu za vero. Njegov grob na pokopališču Šentrupertu je postal kraj številnih romanj in tako posameznikov, kakor skupin. Dolga leta po končani vojni se o njegovi smrti ni smelo govoriti na glas. Prvo biografijo o Grozdetu je napisal profesor dr. Anton Strle in je bila prevedena v več svetovnih jezikov. Sluh o Grozdetovi svetosti in mučeništvu se je tako razširil praktično povsod po svetu, kjer živijo Slovenci. Leta 1992 se je pričel škofijski postopek za njegovo beatifikacijo. To je, da bi ga razglasili za blaženega in svetnika. Ta postopek se je uspešno zaključil leta 2003, ko je bila vsa zbrana dokumentacija, tako imenovana Posidijo, ki govori o njegovi mučeniški smrti, izročena Vatikanski kongregaciji za zadeve svetnikov v Rimu, kjer se ga čaka do končne obravnave in potrditve strani Svetega sedeža. Krajevna cerkev v Sloveniji ga želi naši krščanski mladini predstaviti kot ideal zglednega krščanskega življenja zaradi njegove popolne predanosti Kristusu in cerkvi. Njegova mučeniška smrt iz prezira do vere naj tudi pred vesoljno cerkvijo pokaže na zvestobo krščanskim idealom, ki so jo ljudje na našem prostoru pogumno izpovedovali tudi v najhujših trenutkih življenja slovenskega naroda. Otoček sredi reke tam osamljen, nepoglen, majhen se z vodo bori, ki krog njega se peni in rohni, in puta vanj
in ga spodkopuje. Zdaj ga odnese, človek pričakuje. A glej, otoče, strajno se drži, na trdnih, skalnih temeljih stoji, zato ne gane se, vodam kljubuje. Zato molimo prošnji za njegovo beatifikacijo. Njegova kri naj bo resnično seme za našo zvestobo, edinost, odpuščanje in spravo. Nebeški Oče, podeli nam milost, da tudi vesoljna cerkev prizna to njegovo junaško pričevanje vere. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, zahvaljujem se vam pozornost in vas pozdravljam s starim krščanskim pozdravom Hvaljen Jezus in Marija. Upamo in molimo, da bi ta zvesti sin katoliške cerkve bil pred vesoljno cerkvijo čim prej priznan kot mučenec in dosegel čast oltarja. Molimo Gospodovo molitev tudi s prošnjo, naj nedolžna prelita kri Lojzeta Grozdeta obrodi sadove v novih duhovnih poklicih. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne uperi nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Amen. Kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen.